in dobrodošli spet nazaj v mojem kotičku. Kje sem v nosečnosti, čist na koncu? Ne vem, kdaj se je to zgodilo, ne vem, kdaj je šlo 9 mesecev mimo, ampak je šlo. Zdaj sem tukaj, zdaj sem praktično pač v 9. mesecu, par tednov še do konca. Tako da, ja, počutim se v redu, počutim se v bistvu dejansko boljš, kot bi pričakovala par mesecev nazaj, kako bi se v prihodnosti v 9. mesecu počutila, če razumete, kaj hočem povedati. Fizično v redu, križ me malo boli, kolki te zadeve, po noč se malo obračam, malo lulam, ampak res v bistvu toliko neomembe vredne stvari. Čustveno, hormonsko je druga zgodba, hormonsko pa je meni že v prvo tromesečje ful naredilo, razburkano, pol drugo tromesečje se je tako, sem se umirila, sem malo zaplavala, gor na gladini, pač je bilo lepo. Tretje zdaj, tromesečje, pa spet v bistvu pripeljal ful dozo na polno hormonov, ki pa so mi ful pomagali in me veliko naučili, tako da sem tudi za njih hvaležna, ampak je pa kar razburkano. In v bistvu lih o tem hočem danes govoriti, da sem res spoznala zdaj v tem obdobju, kako zelo, zelo, zelo dragocena je meditacija in kako zelo dragocena je čuječnost. Ker, primer, jaz sem zdaj v tem obdobju, na konc, bliža se mi porod. Bliža se mi v bistvu izkustvo neko, ki ga še nikoli nisem izkusila. Bliža se mi neznana situacija, situacija X, nimam se na kaj opreti, nimam podobne izkušnje, porod, rojstvo otroka, nimam pojma, kako to zgleda, nimam pojma, kakšni so občutki, nimam pojma, kakšna je bolečina, nimam pojma, ko me ljudje sprašujejo, v šoli za starše me je babica vprašala, kakšen prag bolečine imate? Ne vem, s čim primerjati, ker pač sem sama sabo že celo življenje in pač moj prag bolečine, ja, prenesem, pa ne prenesem, ne vem, skratka, ful enih neznanih stvari v prihodnosti, ki me čakajo. In to je idealen primer. Idealen lahko orožje za strah, da pride in da me potegne noter, da me posrka noter in da se zgubim v njemu in ne pridem ven. In kaj to pomeni? Lahko bi se zdaj vdajala vsem tem skrbema. In sem, na začetku 3. tromesečja, sem v bistvu imela par tednov, ko sem se mogla spet, ko sem res dobila spet polno dozo teh hormonov, se spet mogla nekako navajati na to sprejemanje, ok, se pravi, to je vse normalno, te hormoni, vsa ta počutja, vsa ta nihanja, gor, dol, minus, plus, žalost, tema, pač vse je živo, ne. Lahko bi v bistvu ful podlegla vsem tem občutkom, v smislu glave, ne, se pravi, aha, ok, zdaj se počutim na ta pa ta način, očitno me to čaka še celo, še ne vem, koliko časa, ne, lahko bi pač začela laufati ta mehanizem zgori in bi me pripelil v vprašanje kam, ne. Ampak, ker se že skozi trudim, da meditiram, da sem čuječa, da sem v trenutku in da se upiram in da zaupam vsakemu trenutku po sebi in da vem, da je vse minljivo, da vem, da pač, ok, pride trenutek, ne moram niti reči dan, ker tudi v enem dnevu ni skupi, ne vem, niso 3 ure skupi, da nekaj traja, ne. Ampak pač, pride trenutek in je trenutek in ga si pustim doživeti in ga spustim in grem naprej. In se ne zadržujem z glavo pri njemu in ga ne poskušam definirati. Vem, da ne bo trajal, to je minljivo, to mi je v oporo, ampak vem pa tudi, da edina stvar, ki mi olajša, je to, da spustim glavo, se pravi, da si ne slabšam počutja z
Ojoj, kaj za to pomeni, kaj to, kaj bo, kaj so te občutki, ne poznam jih, ne morem jih določiti, ne znam jih, to ni normalen, to ni normalen, kaj to zdaj, kaj se dogaja, ne? Ne, hvala, glava, hvala, možgani, v tem trenutku mi ne pomagate, pomaga mi sam, da čutim sam to in da sprejmem in si rečem, tako je zdajle, ne rabim temu dajati imena, ne rabim psihirati, kako bo naprej. Vem, da ne bo trajal 100%, ker še nikoli v življenju ni po vseh izkušnjah do zdaj en občutek trajal, nikoli, nikoli. Vse je tako, a ne? Vse se pač z enim tokom gre in je minljivo. Za vsakega, ki gleda, za vsako nosečnico, za vsako mamico, za vsakega človeka na splošno, kjerkoli že si v življenju, sam pejt s tokom, sam ne oklepi se občutkov, ne oklepi se misli, spušči misli, spušči jih, ne služijo skrbi, ne služijo ti. Meni je tudi ena od teh stvari, no, ki me je malo psihirala v zvezi s porodom, sploh ne bolečina. Ampak to, da v bistvu jaz nikoli po mojem še, a sem bila enkrat v življenju, v nekom odraslem življenju, v bolnici čez noč, nekje, pač v tujem prostoru, ne doma in naprimer Jan ne bo mogel prihajati na obiske, a ne, ker pač zaradi korone. In Jan bo tudi v bistvu lahko pri porodu zraven sam pol ure, oziroma v aktivni fazi bo lahko samo zraven in pa pol ure, ko se bo svit rodil, a ne, in bomo skupaj samo pol ure. In pol bo šel in ga ne bo, pač ne vem, dva dni ali koliko časa bom tam, a ne. To, ta del je mena, ne, ta neka občutek osamljenosti, zapuščenosti, tega je mene strah, a ne. Tukaj imam jaz un žepak, kjer se mi skrije strah lahko, če mu pustim. Ampak mu ne. Ker se trudim čisto vsak dan, čisto vsak trenutek do poroda ne študirati o nosečnosti, ne študirati o porodu, ne se mentalno nekaj pripravljati na eno bolečino, mentalno pripravljati na eno izkušnjo, si jo predstavljati v glavi, kako bo pol, ko bom tam, a ne. Ker to ful radi počnemo, ker nam kao daje neko varnost. Ampak v resnici meni to ful ni varnost, meni je to psihiranje, meni je to udajanje stresu. Nikoli se ne moreš pripraviti, nikoli ne moreš vedeti, kako bo dejansko zgledal, ko boš v prihodnosti, ko boš tam, a ne. Nikoli ni isto, vedno je čist drugač in zakaj bi zdaj, ko sem tukaj, Taka mentalna slika. Vse to imela, itak si povzročala s tem ful tesnobo, ful skrbi, ker vedno ti misli grejo prej na negativno, kot pa na, oh, ful bo lepo, tam bom v sožitju z zdravniki, v sožitju z drugimi ženskami, ki bojo rojevale in sonček bo sijal in možgani običajno ne grejo v to smer, ne? Običajno grejo v minus in zakaj bi bila tukaj v teh slikah, v teh podobah, če sem pa lahko v realnosti, ki se dogaja zdaj, v tem trenutku in ko bom v prihodnosti rojevala, bo spet ta trenutek. Ne bo prihodnost, ne bom, ko bom rojevala, ne bom rekla, zdaj pa to ta prihodnost prišla. Ta trenutek bo. Pač, vedno je sam ta trenutek in to je men ful v pomoč, ful v oporo. Jaz si želim, da vsak gleda to začut in dojame, kako je to pomemben v življenju in koliko to prav pride, koliko odnese enega trpljenja, koliko odnese enega vsakodnevnega sekiranja. To je to. To je to. Imejte me v mislih, ki bom naposli in rojevala tega fanta noter.
In ja, vse bo v redu, vse je v redu, vse je že v redu v tem trenutku in tudi, ko bo naslednji trenutek, bo v redu, karkoli že bo. Hvala tudi za vas odziv, ki ste ga dali na zadnji video, ki sva z Jano posnela o odprti zvezi. Ful, ful hvala, ful lep odziv in javno pod komentarji in na privat. Res sva vesela, da ste začutili to resnico v ozadju, o čemer sva govorila. Hvala, da ste bili danes z mano, hvala, da me spremljate. Lepo se imejte, pa se vidimo naslednjič. Ciao.